Pozdravljeni. Danes bomo nadaljevali z pogovorom o Bhagavad Giti. Bomo za začetek izgovorili ugodne mantre. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam devim sarasvatim vyasam tato jayam udirayet. Nashtapreshva badreshu nityam bhagavata sevaya bhagavatuttama shloke bhaktir bhavati naishtike. Namo Vishnu padaya krishna prashta putre shimadranath swamiti namine. Namo Vishnu Padaya Krishna Prashtabhutare Shimati Bhakti Vedanta Swamite Namine. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Prashtata Deshatarine. Lep pozdrav. Danes bomo nadaljevali pogovor o Bhagavad Giti. Zadnjič smo začeli z drugim poglavjem. Glih dobro smo načeli drugo poglavje, kako je Krišna začel poučevati Arjuno. Lep pozdrav, Šači Dasi, Badra Balaram, Das, Marcel Malovrh. Me veseli, da ste z nami in še drugi. Da vam malo osvežim spomin. Zdaj, Arjuna je bil na bojnem polju soočen z veliko krizo. Soočil se je s tem, da bi moral pobiti svoje sorodnike in prijatelje, tiste, ki so mu pomenili največ na svetu. No, in potem je nanizal cel kup zelo tehtnih argumentov, zakaj se ne bo boril. In je pričakoval neko podporo od svojega prijatelja Krišne, ki je poleg tega, da je njegov prijatelj, sama vsevišnja božanska osebnost. In je bil presenečen, ko ga Krišna ni podprl, ampak ravno nasprotno je rekel, odkje je prišla ta nečistost vate. Ne? Zdaj, rekli smo, da je začetek duhovne poti zmeraj tak, če smo na pravi duhovni poti. Ne? Da nas Krišna prepele v neke takšne okoliščine, kjer moramo se nekako soočiti z svojimi navezanostmi, a ne v tem materialnem svetu. In moramo nekako začeti se odločati, a smo pripravljeni presešti to, kar nas priklepa na ta svet, ali se temu nismo še pripravljeni odreči. In tako je se dogodilo tudi z Arjuno, ker če beremo to z navadnimi očmi, tele njegove argumente, se zdijo zelo tehtni in na mestu in tako, da njim nič ne moreš ugovarjati. Ne? Ampak, kot smo videli z analizo tega njegovega odzivanja na krizo, ki jo je doživljal, smo videli, da je tudi on, čeprav je bil dober in njih se hotel boriti za ceno krvi svojih prijateljev in sorodnikov, ni hotel tazga kraljestva, tudi če bi vladal celmu vesolju pravzaprav, ker ga ne bi mogel s kom deliti. Ne. In smo videli, da je v bistvu ta njegova dilema izvira ravno tako iz njegove materialistične zavesti, iz njegove temeljne sebičnosti, ki je konec koncev hkrati tudi osnova vsakega nasilja na tem svetu. No, in potem je poln žalosti, je ugotovil, da ne ve, kaj je za njega najboljš in se je predal Krišni. In Krišna in ga je prosil, da ne postane njegov učitelj ga razsvetli in mu pomaga pri odločanju, kaj je dobro za njega. In je rekel, zdaj sem tebi predana duša,
prosim te, pouči me. No, in potem ni pri tem ustal, je, če se spomnite, je še nadaljeval svojo misel in rekel, ampak boril se pa ne bom. To je zelo zanimiv pristop k duhovnemu učitelju, da rečeš, prosim te, pouči me, zdaj sem jaz tebi predana duša, ampak postaviš pa pogoj, kaj boš in česa ne boš. Tako da to je tudi značilno za pogojeno dušo, da ni iskrena v svoji predanosti, ni iskrena v svojem iskanju transcendence, ampak ima še velik ene prtljage, ene nesnage v srcu, ki jo mora razrešiti, ki se jo mora očistiti, če hoče res duhovno napredovati. In Krišna ni bil nič zaradi tega vznemirjen, ampak je začel svoje poučevanje zelo modro, kot smo že prej, še preden se mu je predal, je zrušil nekako njegovo vero v to, kaj govori. In smo potegnili usporednico s Šila Prabhupadom, da je tudi on je rušil vero takrat v materialistično znanost, ki jo ljudje nekako sprejemajo kot sodobno absolutno resnico. In najprej je bilo treba ta temelj, ki nas je priklepal na neke miselne predstave, na neke miselne vzorce, treba podreti, če hočemo graditi na novem, na novih zdravih temeljih. In ravno tako je tudi Krišna postopil. In potem, ko se mu je na videz predal, je... Kalindi spat. Ja, Kalindi se je prišla posloviti, gre spat. Ja, no, potem smo rekli, da je Krišna to knjigo modrosti, tukaj imam Bhagavad Gita, evo kakršna je, izgovoril izključno zato, da bi dosegli mi svoj cilj in naš cilj smo rekli, da je želja po sreči. Vsi hrepenimo po sreči, mi smo bitja sreče. Vsaka naše dejanje, vsaka naša beseda, vsaka naša misel, a se mi tega zavedamo ali pa ne, je iskanje sreče. Vedanta Sutra pravi, anandamo jo objasat. Mi brez sreče ne moramo živeti niti za trenutek. In Krišna zato začne ašočan anvašočastvam. Se pravi, ti žaluješ za tistim, kar ni vredno žalosti. Ne žaluj. Z drugimi besedami. Ne žaluj. Tebe tukaj, ti se, s tem se odmikaš od svojega cilja. In kaj je, če tukaj naredim en rahov vink, kaj je greh, naprimer. Greh, kot že sama beseda pomeni, da je, da nekaj zgrešiš. In zgrešiš kaj? Zgrešiš svoj cilj. Ali pa deluješ tako, da te tvoja pot vodi stran od tvojega cilja. In cilj smo ugotovili, da je sreča. Mi ne moramo živeti brez sreče, smo rekli. In se pravi, greh je neko dejanje, ki nas pelje v smer stran od našega cilja. Se pravi, da zgrešimo. Grešimo zato, ker zgrešimo svoj cilj. To je posledica grešenja, je zgrešenost, zgrešeni cilj. Ja, ok, da se vrnemo nazaj k naši temi. Skratka pravi Krišna tukaj, ašočanan vašošastvam, ne žaluj, zato ker to te vodi stran od tvojega cilja. In konča Bhagavad Gita, tukaj imamo celih 700 verzov v 18 poglavjih in pravi, mašučah, ne skrbi. Se pravi, skrbi nam tudi povzročajo trpljenje, nam povzročajo žalost, nam povzročajo srčno bolečino. In Bhagavad Gita je modrost, kako ohraniti eno srečo in zadovoljstvo
v vsakršni okoliščini, ne glede na to, kaj se dogaja v zunanjem svetu z nami. In to je zelo pomembno za sodobni svet, ki je razmeroma negotov in nam prenaša velik stisk. Ljudje so zelo v stiski, recimo do preloma tisočletja je bilo nekako veljal, da je rak bolezen, svetovna bolezen številka ena, ki povzroča največ smrti. Po letu 2000 je postala največja zdravstvena težava v svetu po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije razne duševne stiske, duševne bolezni, depresija. Ne, zakaj? Zato, ker ljudje so dosti brezciljni in če samo hlepiš po nekaj zanimivo, ne, depresija, hkrati pa večja je bila blaginja kot kadarkoli doslej, ne, v zahodnem svetu. Tako da vidimo, da neko materialno obilje in hkrati neka negotovost v okolju, ki nas obkroža, neka brezciljnost, brezsmiselnost, nas vodi v veliko notranjo praznino in veliko stisko in strah. A ne? In zato tukaj je, to je pa priročnik Bhagavad Gita, kako ohraniti eno zadovoljstvo in srečo v vsaki okoliščini. Še tako navidez, še tako brezizhodni, še tako težkih okoliščinah. A ne? In namen Bhagavad Gita je, da nas usreči. Ok, in kaj je bil prvi korak? To, da stopimo v smer proti sreči, je bil, da ga je poučil, da je večen. Ne, to je zelo pomemben podatek, da smo večni. Najprej mu je povedal, da nikoli ni bilo časa, ko mene, tebe in vseh teh kraljev ne bi bilo. In tudi v prihodnje ne bo nihče izmed nas prenehal obstajati. To je zelo pomemben podatek, ne? ker če smo večni, potem nam konc koncev nas nič ne more ogroziti našega obstoja. Vede govorijo o petih vrstah nevednosti, ker nevednost je prav vzrok naše pogojenosti materialne, a ne? In iz nevednosti sledi asmita, se pravi, da se mi enačimo z materialnim telesom, a ne? Se enačimo z nečim, kar nismo, to je z drugimi besedami norost. A ne? mislim, da smo z Žanšu omenili primer, če se imamo za nekoga, ki nismo, a ne? Recimo za Napoleona, nas bojo pospremili v umobolnico. Ne? Ampak v resnici je vsak na tem svetu za umobolnico, ker se vsak enači z nečim, kar ni. Ne? Z enim kupčkom prahu se enačimo, ki je pač sestavljen skupaj in zato mislimo, da smo to mi. Ne? In to je v resnici temeljna norost. Ne? No, in zdaj tukaj mi pa pove in zaradi te asmite, tega enačenja s telesa, potem vse naše življenje gradimo na tem, da ohranjamo ta naš obstoj. Vse, kar počnemo, ne, v tem svojem življenju. Se pravi, tisto, kar mislimo, da ohranja ta naš obstoj, tisto imamo radi. Temu se reče raga v sanskrtu. Ne? In to je tretja stopna te nevednosti, je raga. In hkrati, vse, kar mislimo, da ogroža naš obstoj, to ni samo, da ogroža da nas fizično, da bi umrli, ampak ogroža tudi naš način razmišljanja, ogroža naše tradicije, ogroža, kaj pa jaz vem, zato se med sabo pretepajo navijači različnih nogometnih moštev, a ne? Ker potem glasbo, kakšno poslušamo, je bistvena za
za naše dobre počutje. Potem hrano, ki smo jo navajeni, hočemo uživati. Se pravi, vse, vsa kultura, cel ta naš mali svet, ki nas obkroža, je bistven za naš obstoj in to imamo radi. In vse, kar posega sem noter, ali je to sosed, ki preveč na glas navija glasbo, ali karkoli drugega, ne? Neko tuje nogometno moštvo pride in hoče moje nogometno moštvo premagati, ali nekdo posluša drugačno glasbo kot jaz. Skratka, vse, kar posega v ta moj svet in ga kakršen koli način nekako krni ali pa onemogoča, to sovražimo. In to je četrta stvar, je dveša v sanskrtu. To sovraštvo, ta odpor do tega mu reče dveša. In končno, zaradi vsega tega smo popolnoma zatopljeni v materijo, temu se reče abhiniveša, in iz te sledi strah. Strah pred čim? Pred izgubo obstoja. Ne? In zdaj, če nam Krišna, oziroma duhovni učitelj, oziroma nek modrec, pojasni, da smo mi večno živo bitje, da nič ne more ogroziti našega obstoja, da mi sploh nič nimamo skupaj s tem svetom, ki nas obkroža. A ne? V resnici je to že za začetek veliko olajšanje. In pol nam takoj pojasnjuje naprej, da ta živa sila, ker mi pa smo, nekaj smo, a ne? Ne moreš reči, da nisi, se pravi, nikoli ni bilo časa, ko mene, tebe in vseh teh kraljev ne bi bilo, bi lahko rekli, pa se, jaz sem se rodil, pa bom umrl. A ne? In zdaj pa pojasni, da nisi telo, kako, da si ti živa sila, se pravi, nekaj si, a ne? Nisi nič. In ta živa sila prehaja v telesu non-stop. Ne, ker smo že ugotovili, da vsakih 7 let mi zamenjamo vse celice v telesu, se pravi, telo se nenehno spreminja. Če pogledamo svojo sliko, ko smo se rodili in se pogledamo v ogledal, vidimo, da smo popolnoma drugo bitje na sami materialni ravni. Pa se nismo spremenili samo na grobi materialni ravni, ampak smo se spremenili tudi na subtilni materialni ravni. Od takrat, ko smo se rodili, so se spremenili naš pogled na svet se je spremenil. Naše dojemanje sveta se je spremenilo. Naše želje so se spremenile. Naša pričakovanja od sveta so se popolnoma spremenile. Se pravi, tako na grobi materialni ravni, kot na subtilni materialni ravni smo popolnoma drugo bitje. Ampak še zmeraj, če bomo vprašali mamo, kdo je to na tej sliki, bo rekla, da to si ti. Pa tudi, če je še taka ateistka, ker ne priznava žive sile. Ne? Se pravi, je tukaj ena velika norost prisotna zraven. Ne? In tudi država priznava v tem smislu, popolnoma priznava reinkarnacijo. Ne? Čeprav smo se tako, smo dokazali ravno na materialni, grobi in subtilni ravni popolnoma spremenili, smo popolnoma drugi. Ja, no in pojasnjuje Krišna, da mi tako prehajamo iz otroštva do mladosti in starosti in potem jasno samo nadaljujemo naprej v novo telo. Razen, če, to sicer tukaj še ni omenjen, če dvignemo svojo zavest na transcendentalno raven. Ne? In tukaj je pa tist prelom z norostjo, a ne, kot smo rekli, je pa to transcendentalno razumevanje. A ne. No in potem pri tem Krišna ne ostane, a ne, pojasni, kakšen mora biti naš odnos do tega sveta in pravi matras prašas tukanta jasi točno sukatukata. Agama pa eno niti jaz, tam ti kšasva bharata. Se pravi, ta svet pa prihaja po svoji zakonitosti, ali pa če se izrazim v sodobnem,
z dobrim jezikom, po defaultu, po svoji zakonitosti, prihajajo nesreče in sreča in nesreča se izmenjujeta kot letni časi. In naš odziv na to je, bi moral biti, pravi Krišna, zelo ravnodušen. Se moramo naučiti mirno prenašati tudi tako imenovano srečo. Ja. Dobro, in zdaj pa pridemo do, to je bil uvod, malo sem si, malo več časa sem vzel za uvod, da pojasnim zadevo, da bo bolj jasno tekel. Zdaj pa pojasnjuje še naravo te žive sile. Ker tukaj smo do zdaj govoril samo, da ta živa sila je in da prihaja skozi iz otroštva do mladosti in starosti. In modreci tukaj še govori, da so ugotovili, da tisto, kar je trajno, da je samo tisto zares resnično, ima neko resnično vrednost, da tisto, kar je pa minljivo, je pa samo privid. Vi recimo zdaj vidite mene tukaj govoriti, ampak v resnici ne vidite mene. Še mojega telesa pravzaprav ne vidite. Zakaj ne vidite mojega telesa? Zato, ker slika, ki jo vidite, prihaja z zamudo. Je nekaj sekundna zamuda in ta slika, ki jo vidite, je v bistvu že preteklost. Telo se nenehno spreminja. Se pravi, že telo samo je popolnoma drugo, mislim, popolnoma drugo, se je že spremenilo od takrat, ker to, kar vi vidite, je že neponovljiva zgodovina. Ja, ok. Dobro, in zdaj smo pa prišli do tega, da začne Krišna poučevati Arjuno o sami naravi te žive sile, kaj ta živa sila sploh je. Ja. In potem začne pojasnjevati. In pravi, da vedi, da je tisto, kar prežema celo telo, neuničljivo. Nihče ne more uničiti nesmrtne duše. Najprej, narava duše je, da je neuničljiva. Nič ne more uničiti duše. Te žive sile. Lahko se kdo še tako trud, da bi naredil samomor. Lahko je tak mojster, da skuša narediti duhovni samomor. Ampak kljub temu, tudi če mu do neke mere uspe, ker lahko izničimo svoj individualni obstoj, če se predamo Gospodu z željo, da bi se stopili z njegovim sijajem, da bi stopili v Brahman in se stopili z njim, potem nam lahko to celo rata, če pri tem ne žalimo Gospoda. Ampak, kljub temu, nič ne bo uničil naše večne žive sile. Tudi, če nam to uspe. Tako da, večno obstajamo kot živa sila. In potem, kaj pravi naprej? Da materialno telo bo pa gotovo premenilo. Mi vsekakor ne bomo premenili, materialno telo pa bo vsekakor premenilo. Zato se bojuj, pravi. Zdaj, prej si rekel, da sta Bišma in Drona vredna tvojega čaščenja in da ne bi jih hotel prilivati njune krvi, ampak v resnici ju ti sploh ne moreš ubiti, ker materialno telo je zmeraj uničljivo, je zmeraj bo uničeno, se pravi, da ti ubiješ materialno telo ali ne, konc koncev je to samo vprašanje trenutkov, kdaj bo uničeno. To ni niti to pomembno. Pomembno je, da te žive sile ne moreš uničiti. Tudi, če se še tako prizadevaš. Se pravi, Bišme in Drone ti ne moreš uničiti. Oba sta že starca. In tudi, če jo ubiješ, jima boš naredil uslugo, ker bosta dobila sveže, mlado telo. Ne.
Tako da, ima, ne boš nič škodil. Okay. In zdaj nadaljujemo. Pravi, kdor misli, da je živo bitje ubijalec, ali pa da je lahko ubito, je v nevednosti, kajti duša ne ubija in ne more biti ubita. Se pravi, ti nisi ne ubijalec, ne, ni tisti, ne, niti ne moreš biti ubit. Ne moreš biti ubit. Pri prejšnjem verzu, pri 18., je še nekaj pomembno. Tukaj pravi dobesedno, materialno telo neuničljivega, neizmerljivega, večnega živega bitja bo gotovo preminilo. Se pravi, ta živa sila je prvič, kot smo že prej povedali, neuničljiva, in drugič je neizmerljiva. To si zadnjič Marcel spraševal, večkrat je omenjena velikost duše kot 10.000-inka konice lasu. In smo rekli, da je v bistvu ta živa sila popolnoma duhovne narave in se zato ne da primerjati z materijo. In ta primerjava z 10.000-inko konice lasu je uporabljena zato, da mi dobimo vsaj neko približno predstavo, da je živa sila neskončno neznatna. Neskončno neznatna. Bog je neskončen, neskončno se širi, ampak tudi to ne v materialnem smislu. Tudi v materialnem, v vseh pogledih je neskončen, mi smo pa neskončno majhni. Oziroma majhni, ta izraz je tudi materialen, ne? Tako da je neopisljiva, ne? To bomo tudi pol pozneje videli. Skratka, je neizmerljiva duša. Ne moramo reči, kakšne velikosti zares pravzaprav je. In pol je tukaj en zelo slaven vers, ki še dodatno pojasnjuje to našo večnost. Najjayate mriyate va kadachin, nayam bhutva bhavita va anubhuya, ajonitya kshashvatoyam purano, nahanyate hanumane sharire. Duša se nikoli ne rodi in nikoli ne umre. To je zelo zanimivo. Sploh, če se srečamo z nekom, ki še ni se soočil z vedskim konceptom žive sile, ne, je to zelo presenetljiv podatek za njega. Se pravi, duša se nikoli ne rodi in nikoli ne umre. Ne. Zdaj, ker mi imamo vsi to izkušnjo, da se ljudje oziroma druga živa bitja rojevajo in umirajo. Ne. Ampak kaj pa sledi, je pa še bolj zanimivo. Najam butva bavita vana buja. Nerojena, pravi, ni nastala, ne nastaja in ne bo nastala. Ne? Tukaj je pa zelo zanimiva stvar, ker vsi imamo predstavo o tem, da smo bili ustvarjeni. Ne? Ta materialni koncept dojemanja sveta je nekako urojen v našo zavest. Ne? Vse mora imeti svoj začetek po naši logiki in vse mora imeti svoj konec. In zato je normalno tako razumevanje med vsemi ljudmi, večinoma, ne glede na vero, ne glede na prepričanje in tako, če sprejemajo to idejo, da smo tudi če sprejemajo to idejo, da smo duša, ne, da smo neka živa sila, imajo idejo, da smo mi nastali v določenem času. Zdaj, tukaj je meni napisali, da je prišlo do težav s predvajanjem nekega videa. Zdaj mi sporočite, prosim, če video dela, tako da vem, nadaljujem, ali je treba kaj popravljati. No, kakorkoli že, skratka, imajo občutek, da je duša nastala v določenem trenutku, da smo bili ustvarjeni in da bo potem mogoče bo trajala večno
ali pa tudi ne. To je pa pač stvar. Aha, no, super, hvala, Nilambar Prabhu, da dela. Dobro. No, kakorkoli že, tukaj nam Krišna razodeva, da duša ni nastala in da ne nastaja in da ne bo nastala. Da je nerojena, večna, prvobitna in zmeraj enaka. In da ni ubita, ko je ubito telo. Nikoli ne umre. In pol da eno zelo zanimivo primerjavo. Najprej reče še, da je še zmeraj ponavlja, neuničljiva, večna, nerojena, nespremenljiva. In kdo lahko koga ubije in koga pripravi do tega, da ubija? Nihče. In pa da pa zelo eno zanimivo primerjavo. In pravi, vasam si džarnanija ta vihaja, navani narani naropa, navani grihnati naropa rani, tataši renani vihaja džarnani, anjani samjati navani dehi. In sicer pravi, da je telo kot neka obleka, ki jo duša nosi sabo. In sicer ko telo, mislim, ko imamo recimo nek plašč, in zdaj, če je plašč strt in ponošen in raztrgan, ga zavržemo in si nabavimo novega. In ravno pa tako pravi Krišna, enako tudi s telesom. Ko telo postane neuporabno in staro, da ga ne moremo več uporabljati, ga zamenjamo z novim telesom. Se pravi, telo je kot nekakšna obleka, ki jo menjamo. Ja. In zdaj, tukaj je zanimivo to, da zakaj je ta primerjava zelo ustrezna, ker noben ne žaluje za starim ponošenim plaščem ali pa z raztrganimi hlačami. Razen, če pač imamo glih raztrgane hlače, grozen radi. Pa lahko žalujemo za njimi. Sam načeloma, če je nekaj neuporaben, se razcapan, da več skupaj ne stoji, nimamo nič proti, če dobimo novo oblačilo. In ravno tako je z dušo. Ker starost pravzaprav je naporna. V sodobnem času bi radi vse zavili v nek celofan. Bi si radi zatiskali oči pred resničnostjo, ki nas obdaja. Tako da je zanimivo, kakšni izrazi so bili še 100 let nazaj. Taki, ki bi bili zdaj uradni izrazi, ki bi bili zdaj sprejeti za skrajno neprimerne, skrajno grobe in nevljudne, ki so bili prej neki čisto uradni, normalni izrazi. Recimo, en tak primer, dom za ostarele, če kdo mogoče ve, kako se je imenoval, mislim, danes se imenuje, niti dom za ostarele je že neprimeren izraz. kako je dom upokojencev, kako se reče, sicer sploh ne vem več, kako je zdaj sodobni izraz, je verjetno še bolj mil, kot kar ga jaz uporabljam tukaj, ampak še pred 100 leti se je tak mestni zavod se imenoval mestna hiralnica. Ker so pač ljudje, kaj se zgodi, ko si star, pač hiraš do smrti. To je nič kaj posebnega, poseben izraz, ampak v sodobnem času bi veljal za skrajno neprimernega. Aha, dom starejših občanov. Dom starejših občanov. Ja, hvala, Marcel. Dom starejših občanov. Tako najbolj milo, da se sliši, da se ne sliši resničnosti zraven.
kot je recimo mestna hiralnica, je za današnje pojme strahovit izraz, ne? Ki pomeni, da te sam še smrt čaka. Ampak dejansko je to res, ne? Da starost ni prijeten obdobje. Ne? Zdaj nas skušajo v bistvu slepiti, ne? Da ja, jesen življenja, ravno tako lahko uživaš. Ampak v resnici, pa sem jaz tlele, v vasi srečal eno staro gospo oziroma kmetico, ki tam z berglami se komaj premika, je rekla, nič, če si star, je to sam hudič. Sam drek, je rekla. Se pravi, starost je v bistvu trpljenje. Če smo čisto iskreni, če pogledamo v resnici v obraz, je starost na telesni ravni je trpljenje. Tudi eno tako misel sem slišal, da če me po 60. letu, ko se zbudim, nič ne boli, se grozno ustrašen, kaj je z mano nekaj hudo narobe. Da moram biti gotovo v bolnico, da sem na robu smrti. Ja, tako da starost je trpljenje. No in zdaj, če mi zamenjamo tako staro telo, ni nobene hude sile. Ni taka katastrofa, kakor si predstavljamo ljudje, ki smo v kulturi gor zrasli, ki imamo smrt za neko veliko tragedijo, ne, za v bistvu izgubo obstoja. To, kar smo mi prej govorili o tem, da imamo smrt za izgubo obstoja, se pravi za nekaj dokončno katastrofo, ne, proti kateri se je treba boriti na vse sile. Ampak v resnici je smrt del materialnega življenja in jasno prenaša tudi trpljenje, je travmatična izkušnja. Sploh, če nimamo duhovne zavesti, je travmatična izkušnja. Vede to primerjajo, zelo zanimivo, da smrt je kot mačka. Smrt primerjajo z mačko. In zdaj za materialista primerja jo vede z mišjo. In za miš je mačka poosebljena smrt in predstavlja največjo grozo, ki si jo lahko zamisli. Medtem ko za bakto pa primerjajo sveti spisi z mačjim mladičem, z muckom. Tako miš kot mucka mačka zagrab z zobmi, samo razlika je v tem, da miš požre, mucka pa prenese z enega konca na drugega zelo ljubeče. In tako je tudi smrt za bakto, nas Krišna tako zelo ljubeče prenese iz enega konca na drug konec, ne, če se tako izrazim, nas kot mačka svojega mladiča. Ne. Ok. In potem tukaj Krišna nadaljuje svojo razlago te žive sile in pravi, da duše ni mogoče razsekati z nobenim orožjem. Ogenj je ne more sežgati, voda je ne more zmočiti, veter pa ne izsušiti. Pravi, noben materialni element se te žive sile ne more niti dotakniti. Zdaj, če ima kdo vmes kakšno vprašanje, kar pogumno, lahko karkoli vprašate, da bomo še o tem kaj razpravljali, kar vas posebej zanima. No, kakorkoli že, mi tukaj zdaj nadaljujemo. Se pravi, ne glede, kakšno orožje imamo, je to ognjeno orožje, ne, lahko je cela atomska bomba nam raznese v naročju. Atomsko bombo. Ampak se to nas samih niti ne dotakne.
Te žive sile se še taka materialna sila, kot atomska bomba, se nas niti ne dotakne. In kaj šele, da bi nas lahko uničila. In potem nadaljuje naprej, da posamezna duša je nezlomljiva in netopljiva, pa tudi sežgati ali posušiti je ni mogoče. Večna je, povsod bivajoča, nespremenljiva, nepremakljiva in zmeraj enaka. Tukaj je še par lastnosti, ki je zelo zanimivih. Zelo zanimivih. In sicer, zakaj? Najprej večna, to smo že obravnavali, pa da ni mogoče sežgati in tako naprej. Ampak imamo tukaj eno poseben izraz, da je povsod bivajoča. Nekateri Ačarje, nekateri učitelji pravijo, da je povsod bivajoča, zato da je tukaj vzet izraz generičen, kot se temu reče, se pravi, duša v ednini uporabljena za neskončno množstvo teh živih sil, a ne? In da te žive sile prežemajo vse, kar je, se pravi, ves obstoj. A ne? In če vzamemo za primer Brahman, Brahman to je gospodova duhovna energija, gospodov sijaj, in Brahman vsebuje nešteto neskončno število teh živih sil. A ne? Tako kot ima sončna svetloba, a ne? Ker če primerjamo božjo svetlobo s sončno svetlobo, tako kot božja svetloba. Mislim, sončna svetloba izvira iz sonca in se širi po vesolju in vsebuje nešteto in neskončno število fotonov, a ne, se pravi osnovnih delcev svetlobe. Tako božji sijaj se širi iz same absolutne resnice in vsebuje neskončno število teh osnovnih delcev, duhovnih delcev, in to so te žive sile. Kot so to fotoni, osnovni delci svetlobe, so to osnovni delci duha, ker je to duhovna energija, ne, ta Brahman, duh in se širi iz absolutne resnice v neskončnost. Ne. In se pravi, kamorkoli se širi Brahman, ta duh, tja se širijo tudi delci, neskončno neznatni delci tega duha. Zato je povsod bivajoča. Hkrati je pa sama živa sila, kot smo rekli, popolnoma nematerialna, zato lahko hkrati navzoča tudi kjerkoli. A ne? Je hkrati lahko v tem smislu povsod bivajoča, kjerkoli želi. A ne? Recimo, zato lahko se obračamo k svojemu duhovnemu učitelju, ki je duša, ne, živa tatva, se pravi, po svoji naravi je duša, pa smo lahko en učenec v Ameriki, drug v Evropi, tretji v Avstraliji ali pa v Indiji. In vsak začuti stik s svojim duhovnim učiteljem, a ne, če se iskreno obrača nanj. So bili tudi primeri, ko je Prabhupad nagovarjal različne ljudi tako pravoslišno na različnih koncih sveta. A ne? Se pravi, je v tem smislu povsod navzoč, kjerkoli želi biti. A ne? Pa je bil v Rusiji, pa je bil celo v Sloveniji, tukaj v našem templju, je enkrat nagovoril Čandramavli Maharadža. To je ena posebna lila, ko je bil v Sloveniji Hare Krishna Prabhu, slavni italijanski kirtanija, in je imel grozen veliko željo, da bi ga en sanjasi pač sprijel, pa da bi se pa ga je pogovarjal z njim o duhovni poti in tako naprej.
In potem je Čandramavli Maharač prišel v Ljubljano in se priklonil pred Prabhupadom in je zaslišal Prabhupadov glas, da naj povabi Hare Krishna Prabhuja na kosilo. In ni mogel verjeti in je še enkrat se priklonil. In je še enkrat ponovil Prabhupad to. To svoje navodilo. No, tako da in obstaja tudi še cel kup enih drugih primerov z drugih koncev sveta, kako je Prabhupad pač aktivno se v bistvu posegal v življenje drugih, ljudi, bakt predvsem, jasno. No, in zdaj to je nekako dokaz, da je tudi v tem smislu lahko, če želi biti osvobojena duša, je lahko povsod bivajoča v tem smislu. Ne? In če pa so tudi kakšni vidci, ki lahko vidijo, kaj se dogaja na drugih koncih sveta in kaj to drugega, kot da je ta živa sila hkrati tudi tam navzoča. Še ena zanimiva lastnost te žive sile je, da je nepremakljiva. Nepremakljiva, to je zelo zanimivo, ne? Ker mi hodimo vsi naokrog, pa lahko letimo celo z letali iz enega konca sveta na drug konec sveta, ampak duša se ne premakne. Če ima kdo kakšno vprašanje v zvezi s tem, bi bilo zelo fino, da lahko malo naprej razpravljamo. Jaz bom sicer nekaj sam o tem povedal. Skratka, kako lahko to najbolj razumemo? To nepremakljivost duše, a ne? Tudi če mi hodimo naokrog, da se duša nikamor ne premakne, je, da recimo, če imamo skledo z vodo, a ne? In v tej skledi odseva noter sonce, pa kamorkoli gremo, a ne? Je sonce še zmeraj odseva v tej skledi, pa se lahko premaknemo na drug konec sveta, pa imamo skledo s sabo, pa je sonce še zmeraj odseva v tej skledi. A ne? Pa se ni nikamor premaknili v tem smislu, če gledamo, kot da je sonce premira. In tako je duša ravno tako nepremakljiva in odseva pravzaprav v nas. Ona, ta živa sila, nima nobenega stika pravzaprav z materijo, razen preko tega lažnega enačenja, se pravi preko tega lažnega jaza, ki je tudi najsubtilnejši materialni element, ki nas veže v ta svet, da se enačimo z njim. Ja, in zdaj naprej še ena stvar, kaj tukaj rečeno je, da je duša nevidna, nedoumljiva. To je še ena zelo pomembna stvar, da je duša ačintja. Ačintja pomeni, da je nedoumljiva. Mi lahko govorimo o duši na dolgi in širok. Cele ure in dneve in mesece imamo cele seminarje. Ampak v resnici je duša ta živa sila nedoumljiva. Vse, kar lahko povemo, ker tudi naše besede so konec koncev omejene z neko materialno koncepcijo. Mi ne moremo besedam dati transcendentalne razsežnosti. Samo po milosti absolutne resnice lahko naše besede dobijo transcendentalno moč. Ne po naši sami moči. A ne? Se pravi, mi na noben način ne moremo opisati duše v njeni transcendentalni razsežnosti, ker imamo na voljo samo materialne besede. A ne? In zato tukaj vidimo, da je ogromen izrazov, ki jih uporablja Krišna pri opisovanju duše, je nikalnic, ne? Da je netopljiva, nezlomljiva, v slovenščini ne moremo reči, nesežgaljiva, da je sežgati ni mogoče. A ne? In neposušljiva, a ne? Potem, da je nesprejemljiva, nepremakljiva, ne? Pa pol naprej, nevidna, nedoumljiva in še enkrat nesprejemljiva.
Skratka, ker je težko dati neko opredelitev, kaj je, tukaj Krišna razlaga, kaj ni. Ne? Ker to je lažje povedati, kaj ni. In to je tudi eden od načinov pristopa k vedskemu znanju, je neti, neti. Se pravi, da ni ne to, ne ono. Ne? Ampak to končno ne da nekega absolutnega odgovora, kaj je. Ne? In zato, da dobimo ta absolutni odgovor, moramo v bistvu se predati Bogu, da dobimo absolutni odgovor, kaj resnici je. Ne? Ta cela pot je opisana potem tudi v Bhagavad Giti podrobno, da to duhovno znanje, transcendentalno sporočilo, prehaja po nasledstvu duhovnih učiteljev in kakšen je postopek, kako stopiti v ta transcendentalni krog. Aha, negorljiva. Ja, ok, hvala, Badr Balaram Prabhu. Negorljiva, ampak gorljivo pomeni, da nekaj lahko gori. Ne? Vsekakor je duša negorljiva, ampak je tudi sežgat ni mogoče, ne? Da bi jo sežiganjem uničil. Ok. In ko vse to vemo, pravi tukaj Krišna, ko vse to veš, ne bi smel žalovati za telesom. Kakšen smisel ima pol žalovati za enim kupčkom prahu? Kot pravi Sveto pismo, prah si in v prah se povrneš. Če razmišljamo o tem, da smo materialno telo. Ampak v resnici smo živa sila, ki nimamo nič s tem telesom in zakaj bi pol žaloval za materialnim telesom. Ne? Popolni nesmisel. Ok. Zdaj je že precej časa minil. Ne? Tukaj bi jaz mogoče še en vers omenil. Ali pa bomo tukaj končali, ker je tukaj neka zaključena celota, ena vrsta razlage, kaj duša je, a ne? Oziroma kaj ni. In bomo potem nadaljevali naslednjič z odzivanjem, kako bi se morali odzivati, ko imamo enkrat to znanje. Ok. Pa bi vas zdaj na tej točki jaz prosil za vprašanja. Če imate kakšne vprašanja, tako da bi lahko še kaj razpravljali na to temo. Upam, da bom da vaše vprašanje, ki je bolj prej videl, kakor običajno, ker danes sem se pogovarjal z Badr Balaram, probujem pa Šači Devi, Mataji, in pravite, da oni že vsi vidijo vprašanja, jaz pa še bolj še kakšno minuto govorim, da vse skup načni. Ok, Šači Dasi pravi, Krišna v Bhagavad Giti 2.19 pravi, da živo bitje, tudi če ubija, ni ubijalec in da duša, to smo mi, ne ubija in ne more biti ubita. Takšno izjavo lahko hitro uporabimo kot argument, da pač, ker nas ni mogoče ubiti, nasilje ni greh, saj živo bitje z ubojem ne ubijemo. Nekateri bi lahko iz teh besed zaključili, da nasilno dejanje, kot naprimer umor živali, ljudi in tako naprej, ni grešno dejanje. Ali lahko to malo bolj pojasniš? Ok, hvala za to vprašanje. To je zelo pomembno vprašanje, ker vidimo na tem svetu cel kup fanatikov, ne? ki sebe razstrelijo in še cel kup drugih ljudi okrog sebe. Ravno s tem argumentom, da je to Božja volja. Ne? Tako da moramo zdaj razumeti,
kaj zares je Božja volja in kaj ne. Prva stvar, ki se moramo zavedati, je, da mi duhovno znanje prejemamo po nasledstvu duhovnih učiteljev, ki prihajajo od samega Boga. In moramo vedeti, zakaj je kaj Krišna rekel v določenih okoliščinah. Tukaj je bil njegov namen, da svet reši velikega bremena demonov, in je moral Arjuna igrati to vlogo vojaka. In zdaj, če smo mi, ker da malo še prikažem širšo sliko, da Krišna v četrtem poglavju Bhagavad Gita razlaga, da je ustvaril cel družbeni red, in to štiri čaturvarna majašeštam. On je ustvaril štiri družbene stanove, čaturvarna majašeštam, guna, karma, vibhagaša. In kako? Glede na guno in karmo. Guna pomeni glede na naše lastnosti in na naše delovanje. Ja, in zdaj, če smo mi kralj ali pa nek general, je naša naloga, da vodimo ljudi tudi v bitki. In zato je tudi naša naloga, da v primeru, da je treba napadalce ali pa uničevalce ubiti, da jih ubijemo pač na način, ki je predpisan. Recimo, vede predpisujejo, če je nekdo morilec, da ga mora kralj v trenutku ubiti. In s tem to ni neko kruto dejanje, ampak je v resnici ga odrešiš njegovega težkega bremena, umora, in začne novo življenje očiščen brez tega. Zdaj pa, če se on izogne kazni in ni ubit za ta svoj zločin, bo moral hudo trpeti, lahko še več življenj zaradi tega. Se pravi, mi nismo v vlogi tega, da bi sami vzeli v svoje roke, koga mi lahko ubijamo ali ne. Glede živali je jasno, vede govorijo o tem, da kdor hoče stopiti na duhovno pot usmiljenja, da bi moral biti vegetarijanec, in ne bi smel ubijati živali. Zdaj pa, ker je v človeški pogojeni naravi, da hoče se hraniti tudi z mesom, je pa Bog dal tudi to na voljo. Ampak recimo, če dam zgled svetega pisma, pa bom pa se omejil še na vede posebej. Ampak v svetem pismu, recimo, Bog v genezi, se pravi v stvarstvu, začetek stvarstva, da človeku zajesti semenje in zeleno hrano, se pravi zelenjavo in žito in tako naprej. In je videl, da je to dobro. In kar Bog naredi dobro, to je za vse večne čase dobro. Ne samo za trenutek dobro, pa da ni dobro. Ampak se je človek uprl Bogu in je bil, če malo povzamem, da ne bom cele tele štorije pripovedoval, je človeštvo toliko spridilo, da se je Bog odločil, da bo s potopom pokončal vse ljudi. Dobro, pristal je na to, da Noje preživi in da vse živa bitja popelje, nekako jih reši, vsakega par, vsake vrste. No, in kaj se je zgodil pol? Šele po potopu, ki je bil toliko razočaran nad ljudmi, nad njihovo norostjo, in pokvarjenostjo, je dovolil jesti meso v svetem pismu. Ampak ne kar tako, povprek, kot se zdaj dogaja.
Ker recimo marsikdo se sklicuje na Svetem pismu, da Svetem pismu nič ne prepoveduje jesti mesa. Ampak poslušajmo, kaj se dogaja, kaj govori zares Sveto pismo. In potem Sveto pismo navaja, da pod kakšnimi pogoji ti lahko ješ meso. In navaja, da meso lahko ješ samo, če pripelješ točno določeno vrsto živali v točno določenem času pred vhodni šotor, ne, se pravi pred tempelj, in potem mora točno določen svečnik, ki prihaja po točno določenem nasledstvu krvnem, ubiti to žival po točno določenem pravilih, in potem moraš ti to žival pojesti po točno določenem protokolu, in ne sme nič ostati do jutra ali nekaj takega. In če si, to je izredno zapleten postopek, a ne, vse skupaj, in če si karkoli naredil napako pri tem postopku, a ne, si bil kriv prelitja krvi in si mogel biti iztrebljen izmed ljudstva. Je bil tako, kot da bi človeka ubil. To je to glede dovoljenja jedenja mesa. In potem se recimo izgovarjajo, ja, to je stara zaveza, to ni Jezus, a ne? Jezus je pa dovolil jesti meso. Ampak sam Jezus pravi, da nebo in zemlja bosta prešla, preden bo minila ena sama črtica postave. A ne? Se pravi, da to pomeni, da vse, kar govori stara zaveza, hkrati velja tudi za moj nauk, pravi Jezus. A ne? Se pravi, prej bo minil cel svet, preden bo se razveljavila beseda Svetega pisma. Se pravi, tudi za kristjane velja ta zapoved. In noben se tega ne drži danes. En primer še iz Svetega pisma. So šli iz egiptovskega suženjstva, to izbrano ljudstvo, judje, a ne, in so 40 let skozi puščavo hodili proti obljubljeni deželi. In Bog jim je vsak dan pošiljal z neba mano, ki je bila taka, kot pravijo razlagovalci Svetega pisma, kot nekakšen kruh, neki vrste mlinci. In vsak dan so jedli tisto mano. No, in potem so se začeli ljudje pritoževati, ne. So rekli, vsak dan ta mana, ne, da nam gledajo še skozi ušesa. Kje so zdaj tisti egiptovski lonci mesa? In da hočejo meso in meso in egiptovski lonci mesa gor, egiptovski lonci mesa dol. No, in nekaj časa so to trajali, so mislili, da jih bo minil, ampak ne, so še zmeraj se pritoževali, da hočejo meso in meso. No, in potem je Bog dvignil veter in je z močnim vetrom prinesel prepelice. In da so prepelice padale z neba, kakor jih je, da je bilo vse črno, a ne, teh prepelic. In piše v Svetem pismu, in pol so jih, eni so jih nabirali in pekli in jedli. In prav Sveto pismo, tako se izraz slikovito, pravi, kdor si je z njimi basal golt, vsi so pomrli, ne, so bili kaznovani. Skratka, vidimo iz nešteto primerov, in tudi drugje pravi, da vaša daritev je krvava, ne maram take krvave daritve. Da Bog tudi v Svetem pismu ne zagovarja hranjenje z mesom. A ne? V Vedah pa ravno tako pravijo, da če si tako navezan na to, da ješ meso, potem ene nižjih živali, kot so koze, lahko daruješ boginji Kali, ampak ji prej zašepetaš v uho, danes jaz tebe, ti naslednjič mene. A ne? Da bi ja prišlo v tvojo zavest, da če boš ti ubijal, bojo drugi naslednjič tebe ubili. In isto vizijo je dal modrec naroda lovcu Mrigarju, ko so ga čakala vsa ta živa bitja, ki jih je on
pobijal in mučil, da se mu maščujejo. Se pravi, nobenega izgovora ne moramo imeti, da lahko mi ubijamo živali. Ali pa da umorimo kogarkoli drugega v nekem, z neke norosti, fanatizma ali pa kakršen koli. Razen, če smo nek sveti kralj, ne? Potem lahko imamo to pravico in dolžnost, da odločamo tudi o življenju in smrti svojih podanikov. Okay, tako da noben drug si pa ne more tega vzeti v svoje roke, pa da bi po svoji volji odločil o tem. Dobro, upam, da je bilo to dost razloženo, nazorno in razumljivo. Če ni, mi kar še posebej opozor. Zdaj pa Tamara Rus ima tukaj vprašanje. Naše telo je zgoščena duša, um, ali z bhakti jogo lahko razvijemo naše fizično telo, da ne bo gorljivo še za časa življenja. Hare Krishna. To je zanimivo vprašanje. Naše materialno telo z živo silo oziroma dušo nima nič skupnega. Ne? To je sicer zelo težek koncept za razumeti, ampak to je tako kot Sveto pismo govori o tem, kako je Bog vdihnil dušo v materijo. Ne? Ampak to je nekakšna taka primerjava, ki bi lahko jo nekako razumeli. Ne? Se pravi, duša je čisto druge narave kot materialno telo, ampak ker se enači z materialnim telesom, ga oživlja, je mu vdihnjena v materialno telo, ga oživlja. Je tako, kot materialno telo postane, je kot neka rokavica na roki. Ne? Roka je pač živa, ne? Če da vzamemo to primerjavo, rokavica je mrtva, ampak se premika, kakor se premika roka. Ne? In ravno tako je ta živa sila tista, ki oživlja telo. Zaradi te žive sile se telo premika, to telo govori, to telo ima zavest. Se zaveda, lahko razmišljamo in tako se pravi uporabljamo. Telo je kot hardware, a ne, če se izrazim po računalniško, medtem ko je duša, je programer, niti ni software. Software je subtilna materija, je um, pa razum, ampak programer. A ne, programer je tista živa sila, ki da življenje računalniku, navidezno življenje računalniku. Ali pa avto, če vzamemo za primer. Mi, ki vozimo avto, smo ta živa sila, zaradi katere avto oživi. Razumemo? Nikakor ni avto zgoščen mi. Razumemo? Se popolnoma razlikujemo od avtomobila, ampak včasih se zelo enačimo z avtomobilom. Se nekdo zaleti v naš avto, pa rečemo, vame se je en zagonil. Pa se ni v nas zaletel, ampak se je zaletel v avto. Ampak ker smo navezani na avto, rečemo, vame se je zaletel. A ne? Tako da enako se dogaja z našim enačenjem s telesom. Ker se to, kar našemu s telesom pravimo, meni se to dogaja. Jaz tako razmišljam. Ampak v resnici mi nimamo nič s tem. In ko to spoznamo, da nimamo nič s tem, lahko zaživimo na transcendentalni ravni. Ampak ne bomo tega spoznali samo z razmišljanjem. Nemogoče je to spoznati z razmišljanjem. To spoznanje pride samo po milosti. Ker razmišljanje je materialna lastnost, razmišljanje je funkcija uma. In
Um je materialni element, eden izmed subtilnih materialnih elementov. In zdaj um ne more presežiti materije, ker je sam po sebi materija. Je to razumljivo? To je tako, kot da bi sami sebe hoteli za hlače dvigati. Ne moremo. In tako tudi um ne more presežiti materije, ker je že sam materija. In razum je ravno tako materija. Naš razum ne more sežiti onkraj materije. Zato lahko presežemo materijo samo po milosti transcendence, če se spusti k nam in se mi odpremo transcendenci. Odpremo pa se transcendenci z željo po povezavi s transcendenco in povežemo se s komarkoli, tudi na materialni ravni, celo s služenjem. Dokler nimamo tega odnosa, služenja, ljubečega odnosa, ni nobene povezave, niti na materialni ravni, je samo ostaja v okviru izkoriščevanja, da smo v vlogi izkoriščevalca ali pa v vlogi izkoriščenega. Ne? Gre za pravzaprav materialni svet je ves zgrajen na konceptu vzajemnega izkoriščanja. Zato smo vsi nesrečni pravzaprav v tem svetu. Da prava sreča, ki smo prej govorili, da mi smo bitja sreče, prava sreča je možna samo v transcendentalnem odnosu, ki je popolnoma nesebično. Ta nesebičnost ni možna v materialnem svetu, zato ker je vse na podlagi te nevednosti, o kateri smo prej govorili, da kaj je moje telo, moj svet. In to, kar ohranja ta moj svet, to je dobro, vse, kar ga potencialno lahko kakorkoli okrni, je slabo, oziroma to sovražim. Imam odpor do tega. Ok, upam, da je bilo to razumljivo. Se pravi, mi nismo materialno telo in niti približek materialnega telesa. Že nekaj časa nazaj sem poslušala prav Saši Dasi, lekcijo, kjer je bilo govora o različnih lastnostih duše, in sem glede nepremakljivosti duše slišala tole razlago. Vprašanje: zakaj v Bhagavad Gita 2.24 Krišna pravi, da je duša nepremakljiva, ko pa vidimo, da se duša premika? Ko zaspimo ali umremo, zapusti telo, lahko potuje na različne planete, planetarne sisteme in tako dalje. Odgovor. V tem verzu Krišna našteva lastnosti duše. Pravi, da je duša nezlomljiva, netopljiva, nobeno orožje ali fizična sila ne more zlomiti, nobena kislina, kemikalije, plin in tako naprej ne morejo stopiti, ni mogoče sežgati, noben ogenj, vročina itd. name ni more vpliva, ni mogoče posušiti, nobeno sonce, suša, vročina, veter tako ne more posušiti. Večna, nič ne more uničiti, nespremenljiva, nič ne more spremeniti njeno obliko, velikost, njeno naravo, lastnosti. Povsod bivajoča živi v vodi, zraku, zemlji, ognju, naseljuje celotno stvarstvo, zmeraj enaka, ne raste, se ne razvija, zmeraj enako velika in tako naprej, nepremakljiva. In ko Krišna pravi, da je duša nepremakljiva, to ne pomeni, da je nepremična, pomeni, da nobena materialna sila živih bitij, moč narave, kot so potresi, sila vode in tako naprej, predmet, orožje, eksplozija itd. ali zakon narave, gravitacija itd. ne more premakniti dušo z razliko od vseh drugih velikih malih stvari, predmetov na tem svetu. S temi besedami nam Krišna pove, da nobena materialna sila, predmet, živo bitje ali zakon narave nima moč ali vpliv, oblast na dušo, nič je ne more spremeniti, uničiti ali premakniti. Ja, tudi v tem smislu je duša nepremakljiva. Hkrati je to, kar tukaj piše, da imamo izkušnjo, da duša izstopi iz telesa, je to samo v bistvu subtilno telo gre iz telesa. Tudi ob smrti subtilno telo gre iz telesa. Ne gre duša iz telesa. Duša sploh ni v telesu, čeprav rečemo, da je duša v srcu, ker je srce
center pač energije telesne. Ampak v resnici je duša popolnoma nima nobenega stika z materijo. Neko to že ves čas razlagam. Duša je popolnoma transcendentalna. In zdaj, kar gre ven iz telesa in ob smrti in ob sanjanju in na druge planete, vse to je samo subtilna materija, ki se premika. Duša je v resnici z materialnega gledišča, tudi če rečemo, da je nepremakljiva, je beseda že sama, ne moremo zares zaobsešti narave duše. Zato Krišna tukaj govori tokrat ene stvari, na videz tudi celo ponavlja. Zato, da bi nekako dojel, da je popolnoma druge narave kot materija. In v materialnem smislu je nepremakljiva. Oziroma, sploh duša ne obstaja v materialnem smislu. Razumemo. In zato ni, zato da bi dobil koncept, da se duša nikamor ne premakne v materialnem smislu. V duhovnem smislu se premika duša, ampak ne znotraj nekega materialnega prostora, ampak znotraj duhovnega prostora. In se premika ne zaradi neke svoje frustracije, nekaj tukaj se premikamo zato, ker smo nezadovoljni. Zakaj se premikamo? Zato, ker bi radi nekaj dosegali. Ker če smo samo na enem koncu, ves čas, potem začnemo trpeti. Se pravi, moramo nekaj početi v življenju, da se osrečujemo. Non-stop moramo biti v nekem pogonu. In ravno tako duša na duhovni ravni pa je v pogonu, ne zato, da bi sebe osrečevala, ampak zato, da bi Krišno osrečevala. Tako, ampak ni v pogonu na materialni način, ampak na nedoumljiv transcendentalen način. To je, zato pravi Krišna tukaj, da je duša ačintja, nedoumljiva. Ok? Da ne bom predolga, ne? Marcel pravi, večkrat sem slišal, da je sedež duše srce. Gre to jemati dobesedno ali gre za primero? Ja, tako kot se to sem že v tem odgovoru nekako zaobsegel tudi to vprašanje, da sedež duše srce v tem smislu, da je to center življenjske energije v telesu. Hkrati pa, kot sem že prej povedal, da duša nima nič z materialnim telesom, ne z materialnim srcem. Če mi lahko presadimo srce, pa smo še zmeri ista oseba. Ne gre zdaj duša v tistim srcem, ki so ga nam odstranili iz telesa. Tako da duša je nepremakljiva, če se spet tako izrazimo. In ni vezana na neko srce, ni vezana na nič materialnega. Ne na srce, ne na možgane, ne na telo, ne na karkoli drugega na tem svetu. To je težko doumljivo oziroma je po samih besedah same absolutne resnice je nedoumljivo. Ačintja, nedoumljivo. Tako, kot tudi Šači tukaj sklene, duša, ja, duša je nedoumljiva. Tako, duše ne moramo zaobsešti z našim neznatnim razumom, ki je povrhu vsega še materialen. In kot bomo videli naprej, pravi Aščarja vat pašjati kaščitenam, Aščarja vat vadati tateva čanjaha, Aščarja vat čajnam anjah šednoti, šutva penam, veda načeva kaščit. Se pravi, da duša nekateri opisujejo kot čudo, nekateri poslušajo v njej kot v nečem čudežnem. In da lahko govorimo še tok gor in dol v duši, ampak vedno ostaja neka skrivnost in da nekateri je tudi potem
po vsem tem še zmeraj ne morejo razumeti. In ta nekateri pravzaprav pomeni, da je nihče še po takem zglabljanju ne moremo doumeti. Ampak, kot sem že prej rekel, ni namen tega, te razlage, ki je tukaj Krišna daje, kar tako nekaj tri krasne, ker pač ne moramo razumeti, ampak še zmeraj nekaj govori. Ampak je, da dobimo predstavo, da je duša popolno nekaj drugega kot telo. Da je popolnoma transcendentalna enota, če se tako izrazim. Ne moramo reči bitje, ampak je živa sila, živo bitje, konc koncev tudi edina pravzaprav živo bitje. Ne? Materialno telo ni živo bitje. Materialno telo in um hkrati sta mrtva materija, tako kot ta miza, za katero sedimo. Ne? Mrtvo. Čim duša zapusti, oziroma se preneha enačiti, če sem bolj natančen, s tem telesom, to telo pade mrtvo na tla in po hitrem postopku razpade. Ok, dobro, na tej točki bi jaz končal, a ne? Sem vesel, da ste ostali zraven in poslušali to predavanje. Skratka, dobili smo nekaj predstave o tem, kako je duša nedoumljiva, kako je onkraj materije in da nima nič skupnega z materialnim telesom. Ja, najlepša hvala za vašo pozornost in upam, da se vidimo naslednji četrtek ravno tako ob 20. uri, ob 8. Hvala. Hare Krishna.